Cenjene gledalke in gledalci, druga točka sporeda tretjega tekmovalnega dne, Hipodrom Stožice, pokrovitelj Kostela, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače, zaslužkom do 2000 evrov, dolžina proge 1600 metrov. Še štartne pozicije, 1 Hot Chocolate, 2 Defender MS, 3 Magnum Vita, 4 Penstar, 5 Ira, 6 Tersigil in 7 Lamin v prvi vrsti. V drugi vrsti osmica Matta Hari Peška in devetica Fiorella. Še ravnina do štarterja, potem pa k drugi točki sporeda, zaenkrat vse kaže na štartu, da je dobro. In štart je dan, odlično, Defender z Markom Slavičem mlajšim je poštartal tudi v Ljutomeru, je bil odličen štart takrat, ko je Defender zmagal, na drugem mestu pa Ira z Miho Janom. Na tretjem mestu Magnum Vita z Jožetom Hrovatom, to je prvi vrstni red prvih treh, že pa tudi Defender z lepo prednostjo, kakšne 2-3 dolžine pred ostalimi. Kot je Marko povedal v Ljutomeru, težak konj zavoziti, predvsem muhast, če štart uspe, potem je vse v redu. Številka 9, Fiorella, diskvalifikacija. Fiorella, diskvalifikacija, poglejmo, vrstne red se je pomešal. Defender z Markom Slavičem mlajšim vodi, na drugem mestu Magnum Vita z Jožetom Hrovatom, na tretjem mestu Ira in že tudi Matta Hari Peška z Janezom Dolinškom, tam napada tretjo pozicijo. V ozadju odlično tudi Lamin s Tomažom Zakrajčkom. V vodstvu pa še zmeraj, Defender z lepo prednostjo, na drugem mestu Magnum Vita, bomo videli, kaj bodo pokazali kronometri po prvem kilometru. 1.15.3 za prvega vodečega Defender, ki še povečuje vodstvo. Ali bo to šlo do konca tako? Marko Slavič je sedaj vajeti izpustil popolnoma, Marko Slavič mlajši seveda, velik zaostanek drugo in tretjo vrčenja, vendar hud boj za drugo mesto. Magnum Vita popušča, Matta Hari Peška z Janezom Dolinškom se prebija na drugo pozicijo. V vodstvu pa še zmeraj Defender z lepo prednostjo, samo je vprašanje, ali v tem tempu bo Marko nadaljeval do cilja, potem bo to izvrsten kilometrski čas. Defender kasa zmagi naproti, letošnji drugi, v ozadju Matta Hari Peška na drugi poziciji in kdo prihaja? Ja, Penstar z Markom Gorencem na drugo mesto, Matta Hari Peška tretja in potem Lamin, povsem je Magnum Vita popustil in ostali.